Velik in zelo bogat del dediščine se skriva v ljudeh. To so njihovi spomini, običaji, ustno izročilo, pripovedi o življenju v preteklosti. Smiselno je beležiti spomine oziroma ustno izročilo, da razumemo svojo družbo danes, ki je nastala iz nekega razvoja preteklosti. Pripovedovanja naših dedkov in babic so dragocen del nesnovne dediščine, ki ga je vredno kot skupno dobrino shraniti v skupno zakladnico spomina.